rekla, v prejšnjem videu je padla obljuba, da bo naslednji video, torej ta, posnet z mojim dragim Renatom. Ampak njega danes žal ne bo, zato ker pač pri njemu... Oli! Wow, on pa zna vedno presenetiti, ne? Glavnem skratka, vprašanja pa odgovori, ne? Dobili ste priložnost, da me pač vprašate, pa smo šli na varianto, da bova mi dva tako odgovarjala, zato ker je pač lažje, ko pa da vsakemu posebej odgovarjam na vaša vprašanja. Zdaj vseh sicer nismo zbrala, pač tiste najbolj zanimive, ali pa tiste najbolj pogoste, ko se pač najbolj pogosto ponavljajo. Ker pa je Renato danes prvič z mano, se prednost da damam, ne? Mislim, njene prednost se da njemu, zato ker je danes pač se mi prvič pridružimo naj bo. Mi dva smo se zdaj odločila, da bomo pač malo spremenila pravila, tako da bom jaz njega spraševala, on bo pa odgovarjal, pol pa obratno. Ne, v bistvu bova drugačna reda. Kak pa? Gremo zmer ti gazda, bova tako reda. Vsak bo en, drug mi bo vsak po eno vprašanje zastavljal in odgovorila in tako je to. To je za izven scenarija, ampak okej. Dobro. Torej, jaz začnem? Lahko. Kaj ti je najbolj všeč pri Tamari? Vse. Videz, karakter, sicer malo je tična, ampak toliko ste ženske, tle nimamo kaj, ne? Drugač pa vse, kaj se, drugač pa ne bi usno. No, zdaj pa jaz tebe vprašam. Ali si že bila v resnem razmerju, kako ti je bilo v oddaji ljubezen po domače? V resnem razmerju, resnem, čist resnem ne. V oddaji mi je bilo pa super. Ja, dobro, malo treme, itak, malo slabe volje. Vse malo imaš tudi zdaj. Malo solzic. Ja, pa se, jaz imam to vedno, drugače mi je bilo pa všeč, tako da mi ni žal, no. Super, odličen odgovor, Tamara, odličen, pohvalno. Ok, na podlagi česa si se odločil za Tamaro? Ker boljše izbire niti ni bilo. Daj, no. Je še res? Jah, na podlagi vsega, kaj? Ko sem jo dost dobro spoznal, sem videl, da je najbolj primerna za me od vseh kandidatk in sem se pač odločil za no. Zdaj, tu je itak loterija živa, ne, da v taki oddaji spak spoznaš koga pametnega. Drugač pa... Kaj ne rečem drugega? Meni je zelo, da sem jo zbravno. Dobro. Zasnijo se, ti meni bereš. Jaz tebe, točno. Manjša se zmeni. Sem po zebu. Ali gledaš ljubezen po domače, kako se ti zdi? Ja, itak da gledam. Mislim, če pa jaz ne bom gledala, ne. Drugač pa, jaz se vedno zabavam, ko to gledam. Meni je zabavno, meni je všeč. Zdaj sicer je sami začetek, ampak do zdaj mi je kar fajn, no. Tako da kome čakam, da bo zdaj vikend spet. Pa ful dobro je, da je še ob sobotah, da ne rabim biti predolgo radovedna. Firbec. Ja, babe pač. Ja, itak. Renato, povej. Kakšne se ti zdijo letošnje punce kandidatov? Kakšne se mi zdijo? Realno, iskreno, če rečem, da bi težko se odločil. Pa že zame osebno ni nobena, no, primerna, da bi rekel. Ali pa da bi me kakšna posebej v oči pala, to ne, tako da težko kaj komentirano, sicer pa ne zbiram to rundo jaz, tako da važno, da je drug, da bo je punca kandidatom všič, ne meni. Tako da, to je to. Zdaj si pa ti tam in na vrsti. Ali ti bilo težko, ko si se preselila tako daleč, ali ti je všeč zdaj, ali ti bilo bolj prej? Pa si kaj še rekla? Ne, pač ja, na začetki mi je bilo malo težko, zato ker je Renato vseeno imel še službo, ne? Vse ima še zmeraj? Ja, no, pač sem bila malo sama, zato ker, ne vem, jaz sem pač bolj nevsiljivi tip človeka, ne morem kar...
v tuji hiši praktično, ker si jo prisvojiti, pač sem ga čakala v sobi, večinoma časa, ko ga ni bilo, brez družbe, neke prave. Ja, bolj pa z časoma se že navadiš, meni ni tako težko bilo sicer, ker imam rada živali, tako da sem se nekako, prva moja prijateljica tu je bila kobila Gina, še imam zdaj na story, tam shranjeno gor na Instagrame. Zdaj pa itak sem že čist domača, ja. Zdaj že pa Renato mene išče v hiši, ne več jaz njega. Dobro. A ja, drugač pa zdaj mi je bolj všeč, nisem si mislila, da bi to rekla. Zato, ker se mi zdi, da če si zaželiš mesta, trgovin, pa tega, pa svojega domačega kraja, še lahko vedno greš tja, ne. Tako lepo deželje, živali, mir. Pa sveži luft, ko je tu itak pol zdravja, jaz pravim, je pa to nekaj res fenomenalnega, pa še takega dečka, pol znam sebe. Predvsem to, če že drugo ne. Renato. Reci srce. Kako si se in kako se še spopadaš z oboževalkami? Nekol se nisem rabo spopadati neki ful baš. Misliš si se jaz. Ja, ker se itak ona. Ne, kaj ćem reči, na začetku da je, mogoče je bilo malo več tega, a zdaj pa ko se itak javno znano, da sva par, v bistvu me nobena ne teži razen kakšna res obupana. Pač ignoriram, nekaj dosa ne obremenjujem, ker niti nimam jaz cajta se s tem obadat, tako da se opravičujem. Itak so pa vse punce imele šanso, da se prijavijo za me, tako da če se nisa, njihov problem. Gremo v sledeće pitanje. Kako funkcionira med vama, glede na to, da si ti ljubiteljica živali, Renato pa kmetovalec? Zdaj imam jaz pa tle neko pritožbo. Kdorkoli je že zastavil to vprašanje, da ga malo popravim. Jaz sem kmetovalec, jaz sem nekako ljubitelj živali, jaz imam živali rad, sem pač so vzrejne živali. To vam že mi pa vej, da so živali za meso, ne. Imam pa jaz psa, zajca pa tako naprej za čohat, pa žensko se čoha. Tis, kar je pa vštala lepo za nakrožnik, tako da ja, to je to. Hvala. Prosim. Jaz pa nekak na toto vprašanje ga delno razumem. Zato, ker če bi bilo po moje, pa če bi mogla jaz jesti... To vprašanje je v takem smisli, kao ti si ljubiteljica živali, jaz pa fotram živali za meso. No se to glih, pač sem zdaj glih hotla povedati, da če bi jaz mogla sama jesti tisto, kaj ubijem, glede mesa, ne bi jedla mesa, zato ker pač ne bi mogla ubiti, ker meni se vse smili. Jaz, če bi bilo po moje, bi imela še pujse, kot... kot... Ne? Kot svojega ljubljenčka. Mislim, lahko se umijem nešto malo. Ne, se meni se ful smilijo, pač živali, ko jih morajo biti, ampak tako je on povedal, to je pač tista veriga želenska, ne? Če hočeš jesti, če hočeš preživeti, moraš ubiti in to je to. Drugač po drugi strani pa ja, to je zdaj zato, ker je pač on kmetovalec in ker pač on ubija živali, ni ljubitelj živali. Ja je, zato ker pač se tu loči. So zajček, recimo, pol ga vam še enkrat pokazala, ga mama tule not mu gre lepše ko kralje, mama muceka, mama kužeka, pač moraš vedeti, ki pač, do ki je meja tista, ta glavna, ne. Pa še neki, dost berem razne forume, bla bla bla. Lahko rečem neki, žival daš ti v klavencu in sigurno je marsikira žival stokrat bolj humano ubita, kukor človke umira. 70% bolj matra, kukor vsaka žival. Tako da je, ne mi s takmi forami. Dobro. Renato, ali si ljubosumen in koliko? Tis, ki me poznavaj. A ste firbični. Pa ja, sem bil bolj, no. Prej sem bil bolj. Zdaj pa niti nekaj. Sej, na koga pa bi lahko ljubosumen. Če ima pa najboljšega. To je to. Nisem, mal sem, da ne meje, nisem pa pretiran. Če pa misli, kdo preveč zile hodi, bo pa že občutil na svoje kože. Koliko sem ljubosumen. Ne? Ja, to je to. Kaj ti je pri Renatu, to sem jaz?
Najbolj všeč in zakaj, in kaj ti ni in zakaj. Bom jaz sam nekaj samo vtaknil. Kaj ni všeč, le nima kaj reči. Kaj je pa všeč, le ima pa polno zapovedati. Ja, všeč mi je, ker je delavn, ker je zvest, ker mu lahko zaupam, ker me zna razvajati, ker se lahko vse in o vsem pogovorima, ker je zabaven, ker me zna spravljati smeh, ker ko sem tečna pa slabe volje, zna hitro najti način, da to po najboljših močeh spremeni moje razpoloženje. To so neke tiste osnovne stvari. Pa še in še bloh našteva, sam nimamo 14 dni sad. Praktično, kaj mi pa ni všeč, pa... Oli to. Ma kaj, kaj tebi nima biti všeč? No, kaj ti ni všeč, ajde. Tisto, kaj mi pa ni bilo všeč, pa smo že razrešla. Med sabo razrešla, tako da pač se vsak ima neke take stvari, ne. Dobre, čeprav, tako bom rekel, no. Ja, nihče ni popoln, ne. No, sej, to. Ampak, če si lužar, si pa zelo blizu. Malo za hec, da noste mislim, da sem tako samo všečen. Drugače, jaz se tako malo zjebam na tak način. Zakaj si se prijavil v šov in kaj te je do tega pripravilo? Kaj naj škoda, da je tako lep kmečki fan samski. Prijavil, to je bila čista zjebancija, ne. Tako bom rekel, nek lep sobotni večer, ko smo malo bili pod vplivom alkoholnih substanc. Smo šli malo s kolege se zjebavali in lužar, ki itak najbolj krenjen od te družbe, rekel, jaz sem prijavil, pa kar bo bo. No in drug dan me že kličejo, da če sem se res prijavil. In niti nisem bil še sam 100%, ali sem se, ali se nisem. Tako da ja, sem se prijavil in pol so me zbrali. So rekli že na Pop TV, ja škoda, da tako lahko kmečki fant sam, vi ste med 7. No in potem sem šel do konca, ne, kaj pa češ. Ali ti je medijska pozornost všeč? Katere so slabe strani tega? Ja, medijska pozornost mi je všeč, zato ker pač imaš nekako večje možnosti za razno razne stvari. So pa tudi slabe strani, sem jaz osebno se nekako ne spopadala. Ja, dobro, sem se spopadala na začetki, ampak kot iz strani medijev, recimo novinarjev, to nimam dobenih problemov v dobrih stikih z vsemi. Slabe strani so pa mogoče pol tisto, ja, pač favšija. Nekomu ni všeč, pač, da si tam, ko si, da si prišel na taki način, ko si prišel. Ampak nekako probam ignorirati to te negativne ljudi, zato ker pač imam preveč pozitivnih okoli sebe in se mi zdi brez veze zgubljati čas s takimi neumnostmi. To je tako to. Je. Renato, ali bi izbral Dorotejo, če bi se drugače obnašala? Zdaj med tem, ko boš pa ti to obsežno razlagal, bom pa jaz skočila po najenega zajčka. Ker se bližamo koncu. Ali izbral Dorotejo? To zdaj težko komentiram. Zato, ker jo niti nisem uprej, ko nekaj ful spoznati v teh parih dneh, kar smo bili skupaj, drugač pa... Glede na videno, ne. Mislim, da ni pogojo, da me dva spala skupaj, zato, ker sva čisto različna in... Že nekaj to smrdi gor dol. Pač ni to, lej. Ni vsak za vse in ona ni za nekmetijo in konc debate, ne. Ja, tako da verjetno, tudi če bi jo zbral, prav dolgo ne bila več skepla. Ker nimam jaz živce za te stvari, tako da. Renato, tebi je ostalo še eno vprašanje. Ja. Kdaj si imel prvo punco in kdaj prvo razmerje? Prvo punco. V drugem razredu? Ne, nimam pojma, možno. Ja, skroz dikar sem imel osnov nekako. Takrat sem še tako fru frizurco. Tako da sem bil kar zanimiv. Kaj si spraševala? Prvo razmerje. Nimam pojma, ker v bistvu ga niti nisem v nekaj resnega razmerja. Do zdaj so vsa razmerja
V bistvu je vsak film je bil do, je do, kaj se je govorim, samo za petlje. Da je vsak film bil dolg, kakor so bila moja razmerja, no. Ker ni bilo neke primerne ženske, ki bi rekel, da mi je bila rešič in da bi se jaz želel biti z njo. To je prva stvar, druga, bili smo totalno premladi, v glave smo imeli samo kdaj bo vikend, da gremo žura, da gremo fešta, da gremo na pir, da gremo sem, da gremo kaj. Ja, tako da je v bistvu tu moje prvo resno razmerje in mislim, da tudi zadnje, no. Če bo vse po sreči. Če me ne bo za zajca zamenjala, to bomo še videli. No, to je za naj prvi skupni video. Upam, da ni zadnji. Ja, pa še neki. Če vam ne všeč, ne rabite kritizirati, no. Pač, če vam pogledaš in tudi si svoje misliš. Ker ne prebavljam tega, enostavno. Če ima kdo kako težavo, naj se zglasi tle pri meni, pa se bomo zmenili. No. Tako, hvala za razumevanje. Upam, da vam je video všeč. A vidite, da sem ljubitelj živali. Pričakujemo kaki share, kake komentarje, kake ja, ampak samo pozitivne, negativnih ne rabimo. Hvala. Mejte se radi. Čau, čau. Pa se vidimo.